Radio Centar. Mali Erik. Mali Erik in instrukcije. Dominato, zdaj jo prosim. Zdravo, Erik tukaj. Dobar dan, Erik. Vi se spoznate na sinuse? Seveda se spoznamo, kaj rečete? Mami pravi, da imam težave z sinusi in da bom potreboval strokovno pomoč. Seveda, lahko vam pomagamo. A imate probleme samo sinusi ali tudi sko sinusi? Saj za enkrat sam sinusi. Sinusi? Ja, koliko pa stane, da me rešite teh težav sinusi? Ja, lejte, jo... Povsem odvisno je od tega, za katerega predmet vas zanima, za fiziko, matematiko ali angliščino. A če bi radi sinuse, potem je 13 evrov na eno uro. Ja, kako pa to zgleda, da me rešite teh težav sinusi? Lejte, pridete k nam in mi v Dominatusu pomagamo pri sinusih. A potem, ko bom znal te sinuse, pa mi ne bo več iz nosa teklo. Ne bo vam več teklo, ker bomo sinuse rešili. Stric, pa mislite, da imam zato tak vnete sinuse, ker sem tako vneto sodeloval pri matematiki? Najbrž je to, ja? Mali Erik, Radio Center. Mali Erik energijo potrebuje, zato vsak dan Viki kremo zajtrkuje.